je vse to preživel. Na koncu je posnel še film, ki ga lahko zunaj tudi nabavite. The Big River Man, ne, je danes med nami, ne, moram malo propagandje narediti za mojega rojaka. In še to bom rekel, ne, če je gospod Konzul povedal, smo rekli, da bo nekaj dolinskega na koncu. Danes se bo zgodil v Clevelandu cviček. Tega ne poznajo samo dolinci. Mislim, da bomo pil cviček od gospoda Martinčiča, ki ga jaz dobro poznam. Sem bil v Šentjerneju pred dobrim tednom in tam so ljudje ta prave volje. Zdajle, torej, bi takole zaključil, še enkrat lepa hvala za vašo ljubezen do domovine, do Slovenije. Hvala za vse, kar delate z mislijo na Slovenijo. Hvala, ker nas sprejemate, pa hvala, ker tudi prihajate, da se kaj vidimo doma. Vsakega smo zelo veseli. Hvala, ker držite naprej jezik. Jaz bi se rad tudi gospodu Konzulu zahvalil za njegove pozornosti, za njegovo pomoč pri tem obisku. In da ne bo zgledalo zelo drugače, kot zadnjič, ko sem bil pri vas, bom zdajle zaigral, ker tega pri vas še nisem naredil. Evropsko himno, ne, jaz sem bil nazadnje tukaj, predno smo vstopili v Evropsko zvezo, tako da, ko ste videli, da nisem še pozabil na taj štrmen. Pa. Jaz sem lahko še tukaj, izvolite.